Lep pozdrav, spoštovani gledalke in gledalci. V našem studiu je že tako prav zabavno, kajti današnja gostja je gospa Edita Tomič, ki jo zagotovo že marsikdo izmed vas pozna. No, če postavimo malce šale, bi si še upali poslati komu voščilnico ali pa pismo, napisano prav z vašo ročno pisavo, če bi vedeli, da vas lahko nekdo čisto v nulo prebere, kar se tiče vaše osebnosti. In to so torej nekateri posamezniki, ki se ukvarjajo s tako imenovano grafologijo, katero temo pa bomo danes poznali. In uvodoma ste že lahko videli tudi našo gostjo, to je gospa Edita Tomič. Ja, v bistvu vas poznamo seveda ne kot grafologinjo, ampak vi ste mnogo več kot to, a ne? Ste mojstrica reikija, pa dobro, hodite tudi po žerjavici, ukvarjate se z diagnosticiranjem karme, spoznali ste moč Theta Healinga, ki je revolucionarna tehnika zdravljenja. O tej bi tudi lahko imeli oddajo, ne? Ampak ne danes. Greva torej k sami grafologiji. Pomeni, ne, da vi morate biti psihologinja, pa psihosomatiko morate poznati, verjetno tudi nevrofiziologijo pisanja, pa poslovno komuniciranje. To pa je zalogaj. Ja, je zalogaj in pač grafologija je veda, ne? Ja. Veda, ki temelji na čisto klasični psihologiji in ni znanost sicer, ampak je veda in tisto, kar mi napišemo kot izvid, mora imeti tudi utemeljitev z določene pokazatelje, to se pravi, nič ne ugibamo, nič ne nakazujemo, naj bi bilo, ampak je popolnoma konkretni pokazatelj v naši pisavi, zakaj smo to napisali. Seveda je pri grafologiji tudi zelo pomembno, kako zadeve napišemo, ne? Da človeka ne razvrednotimo in pa da mu povemo resnico. Zato grafologija tudi vključuje, moj študij je vključeval tudi komunikologijo, psihosomatiko, forenziko, klasično grafologijo, skratka grafoterapijo, tak sklop celotnega znanja o grafologiji. Glede na to, da imate sami tudi terapevtske izkušnje, lahko vse skupaj povežete, ne? Ja, grafologija je meni kot pomoč, ker zelo hitro vidim, nekako že iz same pisave, kateri strahovi so, katere obrambne mehanizme je oseba razvila. Sicer to ne gre v globino, mi ne vidimo, kaj se je dogajalo, pa kaj se bo, ker nima veze z temi znanji, ampak že sam podpis veliko pomeni v osebi, pove o osebi in zaradi tega tudi lažje potem začnemo nekako komuniciranje, vendar pa jaz vedno to naredim približno na koncu neke terapije, ravno zaradi tega, da ne bi subjektivno vplivala na sam potek osebnega svetovanja. Omenili ste sam podpis, ne? Če zdaj ostaneva tukaj. Tega se lahko tudi priučimo. Naprimer, konkretno, lahko nam je nek podpis všeč, mogoče očeta, mame, pa hočemo ponoviti za njem, ne? Kaj to pomeni? Ja, to pomeni, da nekako se želimo podrediti staršem in potem jih tudi pokopiramo, kar pa pomeni, da nismo mi, da nimamo enake lastnosti kot starši, vendar želimo biti kot oni, se poistovetiti z njimi in pa to je nekako še vedno pasivna odvisnost od staršev, nikakor se pa ostalim ne pokažemo takšni, kot smo. To se pravi, ne pokažemo svoje osebnosti, ampak se skrivamo, ne? Ali si dodajamo malo umetni ego, ali želimo izpasti malo bolj komunikativni, hitri in tako naprej, kot pa dejansko smo. Samo da vas vprašam, koliko voščilnic pa vi dobite kaj domov ročno napisanih? Ne. Vam ne upajo poslati? Dobim pa veliko, na tem področju dela največ dobim pač dobro dela, ne? Istovetnost podpisa, pogodbe, oporoke in tako dalje. Pa dobro, zdaj sem šla na osebni nivo, ne, tako voščilnico za Božič, ko pač pišejo ročno, ampak zdaj je pa veliko računalniško napisanega, ne? Se tudi izgublja v bistvu nek podpis oziroma sama pisava? Tako je sama pisava izgubljena po pomenu, vendar podpisujemo se pa še vedno, ne? Zato tudi jaz v raznih oddajah in pa predavanjih vedno dam poudarek na podpisu, ker podpisujemo se pa še vedno, ne? Vsi, ne? Ja. Ampak poglejte, ne, v šoli se učimo vsi enake pisave. Moramo paziti, ne, da je B točno lep krogec, da je F lepo napisan, T, ti trebuščki, ne, da mora biti vse lepo.
Kaj pa potem pomeni to? Odstopanje od šolske pisave pomeni, koliko smo se mi razvili v samostojno osebnost in pa seveda, koliko si to upamo pokazati v javnost, ne. Če ima oseba pri 40 letih še vedno enako pisavo kot v šoli, pomeni, da je popolnoma podrejena. Prevladuje takt v pisavi, prevladuje vse tisto, kar so jo naučili. Če pa je pisava razgibana, drugačna, pa pomeni, da se oseba, da je prisoten ritem in pa da se oseba upa pokazati vse takšna, kot je, da razvija empatijo, da izraža čustva. To se pravi, je taka pisava navidezno bolj grda, ampak to pomeni, da je oseba samosvoja, ne. In to je pisava umetnikov, zdravnikov, kjer morajo biti razviti občutki, čustva, ne pa samo ne pa analiza, primerjanje in tako naprej. Mogoče lahko nekdo enači, če pa ne more prebrati pisave, da pa je ta oseba mogoče raztreščena, da ni redoljubna. Ne, tej osebi ni pomembno, ne, kako Kaj jo drugi vidijo drugi, ampak ona je usmerjena v cilj. Ona dela s čustvi. V svoje delo vnaša občutke. Seveda, če je pisava zlomljena, pa če pisava ni lepo, mislim, ni tekoča in tako naprej, to pomeni nekaj drugega na psihosomatskem nivoju. Če je pa pisava zelo hitra, zelo pokracana in tako dalje, to pa pomeni, da oseba se ukvarja z reševanjem nekega problema ali cilja, ne pa kako jo bo videli drugi, kako jo bojo, ne analizira okolico, ampak strogi fokus. Pa nekje sem tudi prebrala, ne, da če pišemo večje črke, ne, da so tako tudi bolj vidne, da smo bolj odprti, kot pa če čisto na drobno pišemo. Če je čisto majhna, zelo majhna pisava, da jo skoraj težko preberemo in pa vse lepo oblikovano, vse natančno, pikice položene, to je običajno pisava raziskovalcev, ne. To se pravi, oni so tudi te razni inženirji in tako naprej, ne, farmacija, ko nekaj raziskuje, so strogo usmerjeni v določen del in te osebe so ponavadi tudi zelo čustveno vase zaprte, ker sploh ne opazijo okolico, ne kakšni znanstveniki, ampak strogo samo tisti fokus. Kaj pa, če res na veliko pišemo, pa velike oje? Če velika, taka nepretirano velika, pisava, pa da je vse lepo okroglo, pa to pomeni pa harmonično, tako veselo osebo, odprto osebo, ne, polno neke življenjske energije. Zakaj pa sta tako pomembni v pisavi, če jo pošljemo grafologu, prav črki F in T? Črka F izraža, kako mi povezujemo mental, to se pravi vse, kar je zgoraj, je mentalna cona, vse, kar je spodaj, je materialna cona, pa fizična aktivnost, pa finance. To iz enega F-ja vidite. Tako je, ja. In če je lepo kot osmica, pomeni, da je človek zelo dober organizator, zelo dobro prenaša svoje ideje v realizacijo, ne. To se pravi, in energija lepo poteka, ne, iz glave v noge, pisava je isto kot naše telo. Če pa F samo zgornja pentlja velika, pomeni ogromno idej, to so običajno taki idejne vodja, iskalci novih idej in tako dalje, ampak za samo realizacijo pa potrebuje tim, ki to potem izvede, ne. Če pa ta zgornja pentlja ostane nekje na polovici, a veste, kot ena solzica, pa pokaže na prisotnost sramežljivosti. Če pa je samo palčka in je pa spodnja cona zelo močna, je pa to fizična aktivnost, dober izvajalec zadanih nalog, to se pravi zajemanje financ, ampak če pa pentlja predolga, pa pomeni želja po spremembah, če je kotasta, je jeza, so stare zamere. Skratka, ogromno nekega pomena ima ta črka. Pri črki T je pa zelo pomembna ta dolžina peclja, če je pretirano od pisave, pomeni domišljavost, kar je tudi obrambni mehanizem za določene strahove. Potem je pa zelo pomembna, če je kratka ta pentlja, ne, je neodvisno mišljenje. Ta črtica prečna na T-ju, ne, pa pomeni, kako visoko si mi postavljamo cilje.
in pa kako odločno si postavljamo cilje. Če je odločna črta, je to odločnost, če je konička na koncu, je malo sarkazma, ne? Če je črtica daljša od dveh črt, je entuziazem, raziskovanje, tako naprej. In pa seveda od spodaj, ko se tako to napiše, če je razklano, ne, ta razkol nam pa pove, koliko smo trmasti ali pa vztrajni. Potem se lahko lepo naučimo pisati, ne? Zdaj, ko vemo vse to. A veste, običajno, lejte, ko nekdo piše, sploh za grafologa, prvi odstavki so zelo tako še vedno analitično, lepo se trudi in tako naprej. Proti koncu, ne, se pa to sprosti in črke vedno enako zaključujemo, kar je najbolj pomembno, pa pritisk. Ampak obstaja pa, sem nekaj prebrala oziroma tudi videla, da se lahko udeležimo delavnice lepega pisanja. Ja, seveda, ne, ker lepo pisanje pomeni zopet za javnost, ne, prilagajanje javnosti. Seveda pa lahko z lepim pisanjem, ne, tudi določene lastnosti spremenimo. To je grafoterapija, ne. Če mi začnemo zavestno pisati tako F, pomeni, da se bo tudi v naši podzavesti spremenilo to, da bomo znali povezovati idejo z realizacijo. Čakajte, F je potem potrebno napisati tako? Kot osmico. Kot osmico. Ja, kot osmico, ne? No. Tako. Ali pa G, ne? Ja. G tudi tako lepo. Ali pa J, ne? Tudi lepo. To se Kaj pravi. pomeni pri J-ju, da bi povezali vse ali nehamo? Če nehamo, pomeni, da izkušnje iz preteklosti ne prenesemo nazaj v sedanjost, ampak pa tudi energija, denarja in fizične energije in to ostane nekje od spodaj. Počakajte, za pritok denarja je potem potrebno J povezati iz Da, ciljnega. J lepo nazaj v srednjo cono. Spoštovani gledalci, ste slišali, ne? Za pritok denarja se boste naučili, ne, pisati tudi črko J in pa F, ki sta pomembni. Mogoče, kaj pa je pomembno, ko pišemo grafologu? Naprimer, če bi se zdaj odločil, ne, da vam piše, je potrebno poslati cel tekst, je važno, kaj piše, ali vi pogledate samo pisavo, ne vsebine? Meni osebno, moj sistem je to, da grafolog pač oseba napiše stran in pol ne s svinčnikom ali z barvico, ampak z pisalom. Na to, da je to pisana pisava, jaz teksta ne berem, dokler ne naredim analize, zaradi tega, ker običajno osebe pišejo o svojih željah, čustvih in tako naprej. In to že podzavestno, subjektivno vpliva na grafologa, kar pa ni prav. Jaz šele, ko analizo končam, preberem, kaj želi oseba, če ima še kakšno dodatno vprašanje. Ampak poglejte, če bi ta tekst poslali vam in še enemu grafologu, ali bi oba enako razbrala? Pravilna analiza je tako, da se mora moja analiza pa analiza nekega drugega grafologa v 95% ujemati. Ostalih 5% je tako pač neke izkušnje, neko mnenje, ampak v osnovi mora biti pa analiza enaka, ne? Ker mi moramo vsak O prešteti in potem se odločiti, kateri O prevladuje ali kateri T prevladuje in tako naprej. Zaradi tega je tudi grafologija zelo natančna in jaz nikoli ne mešam osebne rasti pa grafologije. Nikoli ne podajam svojega lastnega mnenja, ampak dejansko samo kot izvid, ne, pokazatelji. Koliko časa pa vi potem porabite za... Zdaj zelo natančna analiza, porabiš čisto splošno osebno analizo, porabiš tam 3-4 urice dela. Kaj pa, če ste utrujeni? Kaj, če imate stresen dan in se vam že tako ali tako ne da, ne vem, brati pa morate? Ali lahko to vpliva potem na to natančnost, ki ste jo omenili? Tako lahko pride, da spregledaš kakšno podrobnost, ne? Ki je lahko pomembna, na hitro narediš. Zaradi tega, če sem jaz v takšnem stanju, se niti slučajno tega ne lotim, ampak preležim na čas, ko je to, ko si sproščen, ko si skoncentriran, ko ni motečih dejavnikov, ne? Ker se mi zdi to velika odgovornost, da človeku ti pošlješ neko mnenje, pa neke ugotovitve, ki niso popolnoma točni. To pač mi ni najbolj všeč. Kaj pa se ne da razbrati iz pisave, ki jo dobite? Razbrati se ne da prihodnosti,
razbrati se ne da preteklosti. Seveda se preteklost vidi pritiski, stresi in tako naprej, ne? In tudi prihodnost. Če ti spremeniš nekaj, se bo tudi v prihodnosti kaj. Ampak ne moramo pa mi napovedovati dogodkov. Ali pa izdelati neke karte, ker nas zelo mešajo z astrologijo, z Jyotišom, numerologijo in tako dalje. Tega pač grafolog ne uspe. A spol vidite v pisavi? Vidi se v res? pisavi, ampak grafolog pričakuje, da dobi ime, priimek, potem starost, spol in pa izobrazbo. Ker ime, priimek že zaradi tega, da ne bi slučajno delali analizo za nekoga drugega, ki nam ni tega dovolil, ker tega ne smemo, ker se dostikrat zgodi, da bi kdo želel nekoga preveriti, ampak pač tega ne smemo. Potem spol zaradi same pisave, starost tudi, katero izobraževanje je imel, a je oseba imela šele popisje ali ne, ker zdaj ga ni več, ne, mi smo še imeli. In pa poklic zaradi tega, ker če imaš priučen naklon, tehnični poklici imajo priučen naklon, potem tudi oblikovanje črk in tega, to potem ne smemo upoštevati. In pa tudi pri šolskih poklicih, ne, pri učiteljicah, pa računovodskih poklicih se zelo dobro vidi vpliv poklica na samo pisavo, ker je dejansko vse tako, kot je po PS-u, ne, to se pravi prevladovanje takta, ker to mora biti zahteva poklic. Prej ste omenili, ne, da je potrebno poslati seveda ime pa priimek. Je pa zanimivo, da je pomembno, kako zapišemo po vrstnem redu naše ime in priimek. Torej jaz pač vem, ne, včasih sem se pač podpisovala za prvo priimek, pa potem ime in gospod Vili Poznik me je pa naučil, da se moramo zmeri prvo z imenom podpisati. Tako je. Zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker priimek je podedovan ali prevzet. Mi smo pa ime, ne? In če mi postavljamo na prvo mesto priimek, pomeni, da smo podrejeni družini, staršem, partnerjev, dajemo prednost sodelavcem, skratka prijateljem, ne? Svoje cilje in želje postavljamo na zadnje mesto. Ko pa mi začnemo pisati ime, pa pomeni, da se zavedamo sebe, svojih želja, svojih ciljev, kar ni egoizem, ampak pomeni, da sledimo sebi. Ker če mi sledimo sebi, smo zadovoljni, smo srečni in s tem lahko tudi veliko več damo vsem tem ostalim, ki kot smo se jim prej podrejali, ne. To je pripadnost sebi in pa drugim. Ali se vam zdi, da je to povezava zaradi tega, ker če pa gledamo kakšne dokumente, pa zmeraj piše priimek in ime in potem ti verjetno to kar ostane, ko moraš papirologijo podpisovati, ne? To je pač njihova terminologija, ampak nihče pa ni napisano strogo, da moramo prvo napisati priimek pa potem ime, ne. Vedno imaš možnost izbire. Ampak včasih ne, ti potem kar ostane avtomatsko. Ja, ampak to zaradi tega, ker so nas tako naučili, a ne, da smo pripadni in prilagojeni družbi in tako naprej, ne pa sebi, ker to je vse nekako usmerjanje, ne. Tudi lep opis je bil to, da pač ne odstopaš od drugih, ampak da si v tej skupini, ne. Ravno včeraj smo govorili o partnerski komunikaciji, potem pomeni, da bi lahko en partner vzel pisavo svojega in vam dal v pregled, da ga bolje spoznali. To se dostikrat zgodi, ampak žal jaz tega ne naredim, dokler ne dobim pisnega privoljenja in pa tudi direktni kontakt od lastnika te pisave, ne, ker dobi on potem odgovor na svoj mail, ne pa partner. Ker v grafologiji je tudi partnerska analiza, ne, to se pravi, se pregleda pisava od obeh partnerjev in potem se ugotovi ujemanje in razhajanje, ne, koliko se osebe dopolnjujeta, ker to je najboljša partnerska zveza. A res? Ja, ravno tako za poklice, ne, kateri hobiji, kateri poklici so najbolj pomembni, potem sestavo tima, katero vlogo v timu bi kdo od oseb najbolje, ne, mislim, bi bil najbolj produktiven, ne po izobrazbi, ampak po lastnostih. A veste, vi imate lahko fantastično idejo, pa če vas je strah, ker imate pač samo podobo
znižano, kar se v pisavi vidi, te ideje nikoli ne boste povedali in ljudje od tega ne bomo imeli nič. No, nekje sem prebrala, da bojda v Franciji se kar veliko podjetij odloča na osnovi pisave, katerega kandidata izberejo. Ali se pri nas tudi tega poslužujejo ali... Žal ne, zaradi tega, ker je zaposlovanje pač po drugih nivojih, ne po kvalitetah, in potem grafologija nima kaj iskati, če jaz vas zaposlim kot prijateljico. Ampak ne, sem pa videla, da pa večkrat vprašajo, seveda neodvisno od posameznika, kdaj si rojen in kaj si po horoskopu. Pomeni, da nekateri mogoče že gledajo astrološko, kako nekdo deluje. Ja. Ampak res grafologija je zelo točna in natančna, ker nihče na svetu ne piše enako kot jaz. In je individualna. Veliko bolj kot psihotesti ali kaj drugega, ker je osebna. Ampak to se je verjetno kar težko naučiti, rabite leta, pomeni, da pač vas lahko potem podjetje samo v tem smislu najame, da pregledate kandidate. Tudi se mi zdi, da v Španiji pa Franciji se največ tega poslužujejo, da že same vodje poznajo grafologijo kot takšno. V Avstriji tudi. Pri nas sem že imela par teh delavnic za kadrovske delavce, so tudi, ampak to je zelo nevarna igra, ker ne grejo v globino in zaradi tega jih jaz potem tudi prosim, naj ne delajo zaključkov z tem površnim znanjem. Ker ko gremo v globino, se lahko ena lastnost ovrže ali potrdi. No, v bistvu že William Preyer je leta 895 zapisal, da je v bistvu naša pisava umopis. Ja, podzavest. Ker nihče se ne ukvarja, kako bo napisal A ali O, ampak ga napišeš po svoje. In s tem izražaš in pokažeš odstopanje od tistega, kar nas učijo, in pa upoštevanje svojega ritma, svojih občutkov, naravnosti in življenja. No, danes ste seboj prinesli tudi svojo novo knjigo, odločili pa ste se, da jo boste podarili prvemu klicočemu. Spoštovani gledalke in gledalci, če bi jo želeli imeti, vam jo bo gospa Tomičeva tudi podpisala, pokličite na 01 237 3366. Tukaj tudi opisujete kratke obrazložitve, kako je z našo pisavo. In zelo zanimivo mi je bilo tale poglavje čečkarije. Ja. Dosti. Se lahko še malce tega dotaknemo? Lahko. Torej, smo v službi, mi imamo, ne vem, telefonski pogovor, zraven pa rišemo in vi bi lahko iz tega razbrali. Ja, to je pač, seveda čečkarije izražajo ravno tako naše razpoloženje, en del naše osebnosti. In zdaj, če rišemo take lepe, nasmejane obraze, sončke in to, takrat smo v harmoniji, smo dobro razpoloženi, smo ekstrovertirani. Čim je nekaj grdega, grdi obrazi, to je, smo nastrojeni protidružbeno, to se pravi, nimamo radi ljudi. Če so zadeve zelo kotaste, smo jezni. Za sproščanje je pa tudi ena taka lepa vaja v knjigi, ta infinity, to se pravi zopet osmica. In če mi kot čečkarijo delamo to zraven telefona, smo lepo sproščeni, umirjeni, ker je cela povezovanje energije. Če želimo pa odločnost, so pa potem žage in pa koti. Ja, to mi je zanimiva tema. Igrice, šah, potem 4 v vrsto, vse to nekako nakazuje na osebo, ki rada zmaguje, ki se rada dokazuje. Kaj pa tisti, ki se podpisuje? Tisti v bistvu trenira, se želi nekako drugače podpisati, ker če ne, nimaš potrebo. Ali pa si zelo zaverovan sam vase tudi lahko. Kaj pa srčki? Ja, to pa se ve, Potem spet izražamo, Ljubezen, želja po druženju, želja po partnerstvu. In tudi tukaj pišete, kako se mogoče naučiti pisave. Spoštovani gledalci, če torej želite to knjigico, ki vam jo podarja gospa Edita Tomič, nas pokličite. Prvi klicoči jo bo dobil, lahko, če imate kakšno vprašanje, tudi pokličete našo gostjo. V bistvu v tej knjigi pa ne greste samo na samo pisavo, dali ste mi moraš ali želiš? Ja. Zanimivo, Psihološko. Tako je. Naslov je, pač sem
ga zbrala sama, skratka vse to so moje izkušnje v knjigi, tudi na teh osebnih terapijah in pa v življenju, kaj sem sama preživela. Naslov Moraš ali želiš je nastal zaradi tega, ker nas vsi programirajo, kaj moram danes storiti, kaj moram potem storiti, kaj moram to narediti, kaj se moram izobraževati, skratka vse moraš. Vendar pa beseda moraš v telesu ustvarja zakrčenost, napetost. Ne? In smo neprestano v stresu, neprestano delamo na adrenalinu in non-stop hitimo, nič ne naredimo kvalitetno in skozi imamo občutek slabe vesti. Imamo klic, lepo pozdravljeni. Dober dan. Se slišimo? Dober dan, Alenka. Ja, se slišimo, Alenka, super, gospa Alenka, pozdravljeni. Dober dan. Imate tudi kakšno vprašanje za našo gostjo ali bi želeli samo knjigo? Bi sem pozdravila, bi prvo vaju obe dve, no. Zdaj poslušam, nisem prešalkala, pa me kar tole zanima, no. Tako da bi pa malo vprašala, če bi mi lahko gospa kaj nasplošno povedala, tako, no. Danes govorimo o grafologiji, pomeni, da bi morali poslati svojo pisavo gospe. In ker ste poklicali, pa lahko prejmete tole knjigo, ki jo je ravnokar izdala, Moraš ali želiš. In tukaj notri lahko dobite mogoče nasplošno, kaj vas zanima, vse informacije. Tudi kako pišete črko J, F. Ali pa črko A, ali pa tukaj moja prva beseda, ja. Po imenu. Ja, lahko gospa, jaz še nekaj povem. Ko boste prijeli knjigo, imate tam tudi moj e-mail naslov in če boste želeli, mi lahko vaš podpis pošljete po mailu, pa vam bom naredila kratko analizo. Super. Dobro, najlepša hvala. Pa najlepša hvala za knjigo, pa lep dan vama želim. Tudi vam. Ja, nasvidenje. Pustite samo vaše podatke v režiji, da ne boste prehitro prekinili, če ne pokličete nazaj. Hvala lepa. Gospa Edita, tole mi je bilo zelo zanimivo na kratko, ker se nama oddaja že počasi izteka. Ste vedeli, da pomladi cvetoče drevo, ki povzroča alergije, ni kriv za to, ampak se vzrok skriva in težava v vas? Tako je, ja. Sicer ni povezano z grafologijo, ampak kaj je res? Alergije? Vse alergije, vse to je odraz naše podzavesti, to se pravi vsako stanje, bolezensko, čustveno, se prvo pojavi v malih možganih, to se pravi v sekundi. Ko mi to energijo misli sprejmemo, se pretvori v materijo, to se pravi v telesu povzroča določena alergija, bolezenska stanja, čustvena stanja, depresije in tako dalje, žal. Bi o tem lahko še kakšnih par ur. To je tema, za mogoče kdaj drugič, da vas ponovno povabimo, kajti zdaj se je naš čas iztekel. V bistvu mi je tudi zanimivo bila vaša misel, ki pravite, ne iščite poslanstva drugje, saj je v vas in v vašem rokopisu pisava ne laže ali ugiba, temveč je dejstvo. Tako je. Hvala lepa, gospa Tomič, da ste prišli, da ste delili z nami to vašo znanje. Tako, spoštovani gledalke in gledalci, od vas pa se zdaj poslavljamo, besedo pa predajamo naši svetovalki Moniki, ki pa vas bo popeljala v drugi del, kajti je terapevtka zavestnega ustvarjanja in njena tema današnja bo, kako se poistovetimo podzavestno mogoče z različno vlogo v svojem življenju in potem ne živimo lastnega življenja. Tako, Monika, besedo zdaj predajam vam. Dober dan, drage gledalke, dober dan, dragi gledalci. Upam in verjamem, da ste lepo uživali v današnji oddaji, v našem začetku, ko smo imeli izvrstno gostjo in smo se lahko nekaj več naučili tudi o grafologiji. Jaz bom danes dejansko nadaljevala samo temo, predvsem o tem, kako dejansko se poistovetimo z določeno vlogo, tudi vlogo našega imena in našega priimka.
Predvsem zaradi tega, ker veliko teh vlog nam je dobesedno bilo dano v našem življenju. Vsi tisti, ki mogoče ne vejo, s kako vlogo se poistovetite v svojem življenju, me seveda lahko pokličete na 090 6363 in bomo s Pridom probali raziskati, kakšna je tista vloga, s čim se tudi vi seveda poistovetite v svojem življenju. Eno par takih mojih vlog vam bom tudi danes razkrila, ker seveda tudi jaz sem se v svojem življenju poistovetila s kako od vlog. Poistovetila seveda s priimkom, najprej s svojim dekliškim priimkom, potem pa seveda tudi s priimkom svojega moža, ko sem se potem poročila. Na koncu spet vrnila priimek na svoj stari dekliški, tako da kar veliko vlog si seveda tudi mi sami ustvarimo ali nam jih mogoče kdo drugi ustvari v našem življenju. 090 6363 je seveda številka, na katero me lahko pokličete in bomo se tudi tukaj v naši oddaji zavestno spreminjali in pogovarjali in naredili en tak kratki trening zavestnega ustvarjanja naših vlog v življenju. Vloge, ki si jih nadanemo, so dejansko domena našega ega. Ego je tisti, ki želi imeti določeno vlogo, zato ker se svojo vlogo potem lažje poistoveti, zato ker se s to vlogo, ki si jo nadanemo, seveda lažje predstavlja v svetu, v katerem živimo. Nekako ego ne želi, da smo individui, rabi nekaj, na kaj se lahko obesi. In velikokrat se zaradi tega tudi nadanemo kake malo bolj lepe, če lahko temu rečemo, vloge in si potem nadanemo celo vlogo žrtve, ali si mogoče nadanemo vlogo razgrajača, ali si mogoče nadanemo tudi kako vlogo agresora. Zelo veliko takih vlog je seveda tudi v zgodovini in samo če malo pogledamo tudi kake vloge voditeljev, ne samo pri nas, ampak tudi vloge voditeljev v svetu, bomo hitro lahko ugotovili, kako vlogo si je njihov ego v tistem trenutku nadel. Vlogo si lahko seveda nadanemo tudi glede na to, kaj čutimo, oziroma tudi glede na to, kako se poistovetimo z našim telesom ali pa s tistim, kaj enostavno čutimo v svojem življenju. In seveda, če nismo zadosti samozavestni, če nismo zadosti pri sebi in v tem trenutku, pol enostavno dovolimo tudi komu drugemu, da nam nadane kako vlogo. 090 6363 je seveda številka, na katero me lahko tudi vi pokličete in malo poklepetamo o vaših vlogah. Eno par dni nazaj sem bila na enem kolesarskem maratonu, sicer nisem kolesarila, ker sem imela vlogo varnostnika oziroma varnostnika motorista. To je bila tista znamenita tekma Maraton Franja. In v bistvu mi je ta tekma dobesedno dala idejo, o čem se bomo danes pogovarjali, ker sem zaključila, da se tudi sama poistovetim s to vlogo motorista. Poistovetim se predvsem z vlogo motorista, ker ta motor je tudi izjemno močna simbolika bila v mojem življenju. Kot majhna, moji starši seveda niso niti slučajno želeli slišati o tej moji ideji, da bi mi kupili motor, čeprav so mi motori bili zelo všeč. Takrat sem si seveda želela en tak manjši, mogoče avtomatik, kako vespico ali kaj takega, glede na to, da sem svoje otroštvo preživela na morju in so fantje in dekleta takrat seveda imeli kak motorček, predvsem vespica je bila taka zelo elegantna in smo se zelo veliko vozili tudi z motorčki okrog na kopališče in nazaj. Nekako sem svojim staršem seveda v tistem trenutku najstništva izjemno močno težila s to svojo idejo, da si želim motor, da kaj pa če bi mi kupili in seveda pristajala na vse možne pogoje, kaj bi si oni seveda želeli postaviti, samo da mi kupijo motor. V tem trenutku sem seveda tudi sama želela nekako prispevati k temu, da si kupim motor, ampak nekako sem naletela na ta gluha ušesa mojih staršev, predvsem moje mame. Nekako sem si močno
vtisnila potem v sebe, v svojo podzavest, tudi to idejo, ko bom velika, bom imela motor. In ta moja vloga motorista je na en način bilo tudi kljubovanje mojim staršem. Zato, ker sem si želela motor in sem nekako jim takrat zažugala s prstom, boste vi videli, ko bom jaz velika, bom imela motor. Seveda, ko sem bila zadosti velika, ko sem imela zadosti denarja, da si privoščim in izpit za motor in seveda tudi nakup motorja, je to predstavljalo za mene eno tako malo zmago. In nad mojimi starši, nad tem, da si lahko resnično uresničim v življenju tudi tisto, kaj si želim, pa tudi seveda tisto, kaj drugi ne odobravajo. Se pravi, da resnično izkaže tisto mojo voljo v življenju, predvsem mojo svobodo. In to je bila moja prva vloga, taka, katero sem se resnično tudi zavedala. Velikokrat, predvsem ženske, si nadanejo vlogo mame. Seveda, takrat, ko si starš, ne moreš biti drugo kot mama ali oče in to je popolnoma v redu. Ni pa v redu, da se popolnoma poistovetimo s to vlogo in je to potem edina vloga v našem življenju, ki jo seveda imamo. Če slučajno zgubimo to vlogo starša, oziroma takrat, ko naši otroci odrastejo in seveda odidejo iz tega svojega gnezda, se svet takih ljudeh, ki so si nadeli vlogo starša, popolnoma sesuje. Enostavno ne vejo, kaj početi v svojem življenju, še vedno imajo to silno željo in potrebo tega svojega otroka, kljub temu, da ima že 30, 40 ali več let, še vedno voditi za rokico, kontrolirati in še vedno imeti to vlogo mame, očeta oziroma vlogo starša. In se počutijo popolnoma nemočni, takrat, ko njihova vloga ni več na prvem mestu. To je predvsem zaradi tega, ker se popolnoma poistovetijo z vlogo, katero so si nadeli in seveda tudi zaradi tega, ker niso ustvarjeni na drugih področjih svojega življenja. Žal niso ustvarjeni v partnerskem odnosu ali niso ustvarjeni v službi, v službenem odnosu ali niso mogoče celo na družabnem področju med prijatelji, drugimi sorodniki ustvarjeni in se izjemno močno oklepajo te vloge starša. En od drugih vlog, ki je izjemno močna in ki nam enostavno ego naš narekuje, da si jo nadanemo, je tudi vloga žrtve. Zato bi v tem trenutku res predlagala vsem tistim, ki imate težavo pri samih vlogah, predvsem pri tej vlogi žrtve, da me seveda pokličete na 090 6363 in bomo s pridom naredili terapijo, da se boste tudi vi počutili veliko bolj sproščeno, predvsem osvobojeno te svoje vloge žrtve, katero ste si nadeli, predvsem zaradi tega, ker takrat, ko ste bogi, ko ste žrtev, ko ste bogi zaradi tega, ker se postavite v vlogo žrtve zaradi tega, ker je taka okolica okrog vas, ali zaradi svojega telesa, ker mogoče nimate dobro zdravje, ker ste bolani, ker enostavno v tem uživate, da vas nekdo sprejema, da vas nekdo tolaži, da imate tak občutek, da enostavno vas drugi ne sprejemajo na noben drugi način, kot samo, če ste žrtev in samo takrat pridete v središče pozornosti. Je zelo dobro, da se seveda ozavestite to svojo vlogo žrtve, da veliko delate na svoji podobi, da veliko delate predvsem na svoji samozavesti, na nastopanju navzven, ker edino na ta način lahko dobesedno premagate to svojo vlogo žrtve. Me veseli, da je nekdo poklical. Dober dan, izvolite. Dober dan, Maša pri telefonu. Dober dan, Maša. Kako vam lahko pomagam? Mene pa zanima na današnjo temo. Pogledate. Bi želeli delati malo na vaših vlogah. Dajte mi povedati, Maša, mogoče se že zavedate, kakšna je to vloga, ki jo nekako prevzamete na sebe, pa bi jo želela ozavestiti predvsem.
niti ne najboljše. Niti ne najboljše, v redu, bomo takoj pogledali. Danes imam, to sem pozabila povedati že na samem začetku, tudi boginje. Mogoče, da v tem trenutku najprej pogledava, Maša, kaj nam boginje želijo povedati. Bomo hitro našli tudi vlogo, s katero se vi spoprijemate in seveda na ta način, jaz temu rečem, pumpate svoj ego. Evo ga, Maša, boste povedala stop, takrat, ko boste pripravljena na odgovor, prosim, v tem trenutku mešam karte. Stop. Ok. Ja. Predvsem ste dobila 3 karte in to so karte Ajnin, skok zaupanja, Hator, sprejemanje in Irena, mir. Izjemno lepe karte, ki vam v tem trenutku govorijo predvsem to, da si zaupate malo več, da enostavno najdete ta svoj mir v sebi in predvsem, da končno naredite ta svoj korak naprej. Ta karta govori tudi o tem, da enostavno, oziroma te 3 karte, da niste v tem trenutku mogoče še pripravljena prevzeti odgovornost za stvari, katere se vam dogajajo v življenju. In zaradi tega tudi malo se počutite Boga, pa bi radi, da se malo smilite drugim okrog. Predvsem je potrebno prevzeti odgovornost za stvari, katere se vam dogajajo v življenju, ker s svojimi mislimi, svojo vibracijo in svojim načinom razmišljanja delujemo seveda svojo podzavestjo na stvari, katere se dogajajo okrog sebe. Ko to sprejmete, boste potem lahko tudi sprejela ta mir, ki vam jo Božica Irena ponuja oziroma ki jo tako ali tako imate v sebi. Če dovolite, Maša, eno terapijo vam v tem trenutku naredim, tako da boste tudi vi začutila ta mir v sebi. Naredite en globoki vdih in izdih, prosim lepo. Samo začutite, kako se energija Matere Zemlje v tem trenutku skozi vaša stopala vzpenja navzgor, vstopa v vaše telo, polni vsako celico vašega telesa in se kot rdeči svilnati trak vrtinči okrog vaše hrbtenice, jo krepi, vam daje moč, zaupanje, voljo, predvsem spoznanje in odgovornost do sebe, odgovornost do drugih, spoznanje, da ste sama odgovorna za to, kaj se vam v življenju dogaja, da ste v tem trenutku pripravljena opustiti igrice svojega ega in trdno in močno vzeti vajeti življenja v svoje roke, da popolnoma zaupate sebi in svoji izbiri, ne glede kak rezultat v vašem življenju se bo zgodil, ste popolnoma sproščena in zaupate narediti nov skok zaupanja v vaše življenje, uresničiti svoje želje. Sprejemate odgovornost. Vaša odgovornost povečuje tudi vašo intuicijo, vašo energijo, vaše sposobnosti, da dajate tudi drugim, odpira blaginjo v vašem življenju, dviguje vašo vibracijo, sprošča mir in veste, da katerikoli korak naredite v svojem življenju, je popolnoma pravi, ker enostavno ne morete narediti slabega in napačnega koraka. Vse to naj se zgodi po polni Božji milosti, brez kakršnega koli vpletanja ega, Maša, v vaše najvišje in najboljše dobro. Hvala. Končano je, končano je, končano je. Kako se počutite, Maša? Kar v redu. Super. Naredite še dihalne vaje, ker energije še tečejo. Tako da enostavno prevzamite odgovornost za svoje postopke. To je največ, kaj lahko naredite in za svoj ego in za sebe samo. Hvala vam lepa na vašem klicu. Lepo se imejte. Hvala vam. Nasvidenje. Hvala, nasvidenje. Velikokrat slišimo, sploh v kakih
pogovorih, knjigah ali pa mogoče kakih duhovnih razglabljanj, kako je naš ego napačen, kako enostavno je dobro, če izničimo ta ego ali kaj takega. Jaz osebno nisem takega mnenja. Naš ego je seveda potreben, zato smo na tem svetu, ker imamo ego. Prišli smo ga izkusiti. Naš ego seveda vodi in nas skozi življenje. Predvsem je pomembno, da mi vodimo naš ego. Se pravi, da s temi vlogami, ki jih seveda prevzamemo in imamo v našem življenju, da nas ego ne vodi, ampak da mi vodimo ego. In zato je zelo pomembno, da ozavestimo te vloge v svojem življenju, ker takrat, ko jih ozavestimo, vplivamo seveda tudi na naš ego. Naš ego potem nima več potrebe biti tako izpostavljen in seveda veliko lažje nam je v življenju, če lahko kontroliramo ta ego in če ga seveda mi vodimo, ne pa on nas. Zato, da vam bo veliko lažje in seveda zato, da boste tudi vi znali voditi svoj ego, so nam v veliko pomoč tudi naši svetovalci. Gremo si pogledati, kako sploh lahko pridete v kontakt z našimi svetovalci. Spremembe nam prinašajo osebno in duhovno rast. Kaj storiti, da bi resnično naredili korak naprej v življenju? Kako najti svojo srečo? Svetovalci kozmike so tu za vas, da vam pomagajo sprejeti prave odločitve v pravem trenutku. Pokličite jih za zasebni pogovor na številko 090 3000. Naši svetovalci izvrstno znajo gledati v vašo prihodnost. Predvsem vam znajo svetovati, kaj narediti s svojim oziroma vašim egom. Danes sem zbrala 3 čudovite. Mi je v veliko veselje, ker lahko predstavim tudi enega od moških predstavnikov naših svetovalcev. Brane je seveda z nami in takrat, ko rabimo malo več spodbude v življenju ali takrat, ko rabimo tudi mogoče kako vodstvo, je zelo dobro, da pokličete našega Braneta na 090 3000, ker Brane je izvrstni medij. Vam predaja sporočilo vaše duše oziroma vam predaja sporočilo vaših vodnikov, vašega višjega jaza in seveda teh astralnih bitij, ki nam vedno stojijo ob strani in nam pomagajo v našem življenju. Takrat seveda, ko umremo, ko odidemo iz tega sveta, se združimo z neskončnim virom vsega, kar je in se združimo z vsemi temi dušami, ki nam v tem trenutku tudi pomagajo. Zato tudi te duše, ta energijska bitja izjemno dobro vejo, kaj je tisti korak, katerega bi bilo potrebno narediti oziroma zaradi česa smo tudi prišli na ta svet, kaj izkusiti in kakva je naša vloga na tem svetu. Zato, če si želite takega odgovora, potem izkoristite to možnost, da v tem trenutku pokličete Braneta na 090 3000. Ne samo Brane, z nami sta tudi izjemni Dragica in Pika. In kot izvrstni svetovalki vam seveda tudi one dve lahko pomagata pri vaši napovedi. Ne glede ali želite en tak upogled v vaše ljubezensko stanje ali bi želeli pogledati tudi oziroma naj vam malo pomagajo tudi pri kakšni vlogi, ki ste jo prevzeli v vašem življenju in bi se tega seveda želeli rešiti. Kako vam gre tudi v vašem življenju, vašem partnerskem ali vašem družinskem življenju, kakšno vlogo ste si tam nadeli, je dobro, da malo pogledate in vprašate naše svetovalke. Nekdo se nam je pridružil. Dober dan, izvolite, prosim. Dober dan, Marija. Dober dan, gospa Marija. Temo srce, meni življenje predvsem nika, gor-dol. Pa zakaj? Mislim, ta razpoloženje mi nika gor-dol. Aha, v redu. Takrat, ko nam razpoloženje zelo niha, pomeni, da nekako nismo zadovoljni s kakim od segmentom v našem življenju. In seveda nam takrat vibracija zelo močno pade in pa se spet spomnimo nečesa lepega in nam se spet dvigne in tako naprej. V bistvu to ni nič narobe, če lahko rečem, gospa Marija, zaradi tega, ker seveda naše življenje ni ravna črta, pa tudi ne moremo biti cel cajt na izjemno visoki
visokem razpoloženju in na visokih obratih, seveda nam včasih tudi energija malo pade in na ta način nas tudi življenje preizkuša. Tisti, ko bi rekli, da se nikoli v življenju niso skregali s kakim prijateljem ali pa da se nikoli niso skregali s kakim domačim, s partnerjem ali kakorkoli, dejansko lažejo. Tako da tudi naše seveda razpoloženje niha glede na letni čas, glede na obdobje v našem življenju in podobno. Bomo najprej vprašali gospa Marija, kaj nam boginje želijo povedati, tudi na vaše vprašanje. Zato, ko boste pripravljena na odgovor, v tem trenutku razmišljajte o svojem vprašanju, o tem, kako vlogo ste si tudi vi nadela v svojem življenju in povejte stop, ko boste pripravljena. Takoj. Malo bolj glasno, prosim, ker priznam, da vas malo slabše sliši. Zdaj le. Ok, evo ga. Zelo lepo. No, popolnoma ničesar vam se ni treba bati. Danes zjutraj sem prebrala en čudoviti stavek. Priznam, da jaz svoje jutro vedno začnem z meditacijo. Začnem na način, da si ogledam kak motivacijski filmček in en stavek v filmčku, ker velikokrat poslušam Abrahama in Esther Hitch, je tudi bil, da če bi se mi zavedali, da v življenju ne moremo narediti napačnega koraka, se svoje prihodnosti ne bi bali. In v trenutku bi vsa strah enostavno izginil. In točno to vam te karte tudi danes povejo. Dobila ste 3 čudovite karte, Dano, visoko svečenico, Sige, ki je sicer božica tišine, in Aerakuro, to je, lahko temu rečemo, razcvet. In kombinacija teh 3 kart govori, da v tem trenutku imate absolutno vsa božanska znanja, ki so shranjena v vas, samo uporabiti jih je potrebno. In se bojo vam odprle vse poti, lahko celo ta svoja znanja, to svoje duhovno učenje in s tem pomagate tudi drugim, se pravi, prenašate na koga drugega. Samo potrebno je narediti ta korak, gospa Marija, naprej, ne se bati, povedati na glas tisto, kaj mislite, čutite in kaj si želite povedati. Sicer vam Sige v tem trenutku sporoča, da je dobro predvsem, da umirite svoje misli. Preveč razmišljate o tem, kaj se bo zgodilo, na kak način, premlevate in imate izjemno močno zbrko v glavi. Enostavno ne slišite svoje misli, ker cel cajt nekaj premlevate in toliko misli imate v glavi, da vam dela zastoj, če lahko temu tako rečem. Isto kot na prometnici, a veste, danes zjutraj je bil prometni zamašek, ker so vsi naenkrat hoteli v eno ulico priti. In ko se ta zamašek razbline, enostavno je tekoči promet in lahko vsi normalno grejo, samo če ne bi hiteli in bi lepo počasi vozili po cesti. In tako je tudi z vašimi mislimi. Toliko misli naenkrat imate v svoji glavi, skrbi, kaj se bo dogajalo, če se bo, ko se bo in ne vem kaj vse. Toliko možnih kombinacij delate sama pri sebi, da enostavno ne slišite tisti glas, kateri vam želi povedati, da je vse v redu. Zato pojdite ven, pojdite v tišino, ni nujno, da morate si dati čepke v ušesa, ker če boste nehala razmišljati, boste takoj v tišini in boste lahko ta glasek tudi slišala. Ker absolutno vas čaka razcvet v vašem življenju, ker šele ste začele in bodite samo malo bolj potrpežljiva do sebe in boste videla, da se bojo vse stvari začele dogajati tako, kot je treba. Tako da samo tako naprej. Predvsem vam svetujem, da pomeditirate, da poskušate biti resnično v tišini. Lahko to delate na način, da štejete vdihe in izdihe. Lahko to delate na način, da gledate naravo, mogoče kakšne mravljice, ki se podijo okrog. In takrat, ko so vaše misli zaokupljene s takimi stvarmi, enostavno ne dovolite, da kakšna misel pride v glavo, ki ni potrebna tam. Boste videla, da se bo vse kot lego kockice zložilo na svoje mesto in se bo postavilo tako, kot je.
zato brez strahu tudi s svojimi vlogami, ki jih imate v življenju. So potrebne in so koristne, ker se iz njih učimo. Pomembno je samo, da jih ozavestite, ker takrat, ko ego ozavestimo, ko vemo, da tam je, tiste, ko reče, da nima ega, si enostavno laže. Priznam, da sem tudi jaz 10 let nazaj mislila, jaz pa nimam ega, to pa sploh ne more biti, kje pa, kako da ne. Se ego me vsako jutro obleče in me izbere tisto barvo majčke, ki jo želim imeti v omari, tako tudi vas. Hitro en globoki vdih in izdih, bom samo malo prečistila vaše misli in vam dala energijo, da lahko stopite v svojem življenju naprej. Evo ga. Super, hvala vam lepa, gospa Marija, na vašem klicu. Lepo se imejte in brez skrbi in s tišino nadaljujte današnji dan, boste videla, da se bodo vse stvari zložile tako, kot je treba. Super, hvala lepa. Svidenje. Seveda, tisti, ko se danes niste uspeli priključiti v živo tukaj v naši oddaji, imate še možnost poslati seveda tudi SMS. Ne samo poklicati naše svetovalce na 093 3000, ampak tudi poslati SMS sporočilo. Kako lahko sploh to naredite? Tako, da na številko 6116 pošljete ključno besedo. Danes lahko pošljete ključno besedo ego. Danes lahko pošljete ključno besedo vloga. Danes lahko pošljete ključno besedo tišina. Danes lahko pošljete ključno besedo napoved. Se pravi, vse ključne besede v tem trenutku imate na razpolago. Če želite mogoče zvedeti kaj več o vašem partnerskem življenju oziroma kakšna je vaša vloga v partnerskem odnosu, ali imate ravnopravni partnerski odnos ali tudi v partnerskem odnosu nekako upravljate s to vlogo, ki jo imate, ali želite biti nadrejeni v partnerskem odnosu ali se tudi v partnerskem odnosu počutite kot žrtev. Tudi to so vloge, ki smo si jih nadeli, na način, da smo gledali svoje starše, nekako prevzeli tudi njihove vloge, ker smo se seveda na ta način tudi naučili. Z delom na sebi, zavestnim treningom na sebi seveda lahko tudi tako vlogo premagamo, nadgradimo in veliko lažje potem seveda tudi v partnerskem odnosu v navednicah shajamo s svojim partnerjem. Dejansko imamo partnerski odnos, zato ker sva enakopravna partnerja v tem svojem ljubečem odnosu. Veliko odnosov seveda in vlog delamo tudi v svoji službi. Veliko odnosov in vlog seveda si nadanemo v katerem koli segmentu našega življenja. Zato seveda, če boste želeli tudi na tem delati, tudi za tak odnos in za tako vlogo, lahko seveda pošljete ključno besedo vloga, odnos, svoje ime na številko 6116 in seveda naši svetovalci, ki delajo na SMS-ih, vam bojo pomagali s temi vlogami razrešiti oziroma vam ozavestiti, ker boste potem tudi vi sami veliko lažje shajali s to vlogo, ki jo imate v svojem življenju. Da samo še omenim, da imate seveda tudi možnost dobiti 2 povratna SMS sporočila popolnoma zastonj, zato hitro telefone v roke, 6116 je tista številka, na katero lahko pošljete SMS sporočilo in še par minut časa imate, da dobite 2 povratna SMS sporočila popolnoma zastonj. Zakaj si nadanemo vlogo? Zato, ker enostavno mislimo, da brez vloge ne bomo shajali v našem življenju. Zato, ker se enostavno poistovetimo z določeno vlogo. Zato, ker enostavno, ko nam ta naša vloga gre iz življenja, imamo občutek, da se nam bojo podrla tla pod nogami, da se ne bomo uspeli poistovetiti sami s sabo, z našo bitjo, ampak se zaradi tega seveda tudi poistovetimo z imenom ali priimkom in tudi s kako vlogo v življenju, katero imamo. Verjamem, da sem lahko
oziroma da sem vam danes malo bolj pojasnila, kako je to, ko si nadanemo kako vlogo in na kak način seveda s to vlogo tudi shajamo v življenju. Z vlogo si dejansko pumpamo svoj ego in takrat naš ego dobiva na vrednosti namesto tiste naše biti, naše osebnosti, katera bi seveda potrebno bilo iztaknuti in katera je tista prava, katero želimo pokazati svetu, ki nas obkroža. Zato ozavestite svoje vloge, predvsem ozavestite svoj ego in uživajte v življenju. Hvala vam lepa, nasvidenje.